Hvala lepa. To, kar se zdaj ti omenil, je, bom jaz predstavila v svojem pisnem prispevku. Za današnjo predstavitev sem se pa odločila za eno ožjo temo znotraj te problematike trgovstva in sicer na primeru podjetniške družine Strupi, trgovstvo podjetniške družine Strupi, očeta in sina, recimo njun način priprave na varno starost v času, ko še ni bilo pokojninskega zavarovanja trgovcev. V Hrašah na Gorenjskem se je leta 1866 rodil Franc Strupi. Se v Ljubljani izučil za steklarja, tam desetletje delal v Kormanovi veletrgovini s steklom, na prelomu 19. in 20. stoletja pa je prišel v Celje z vsem svojim premoženjem, s kovčkom v roki. Leta 1903 je registriral firmo Strupi zaloga stekla in porcelana z delavnostjo v svojem podjetju. Med drugim je recimo opravil sva steklarska dela na 1897. leta zgrajenem narodnem domu v Celju, pa je že v 20. letih, leta 1924, na Travnovi ulici od občine kupil hišo, prav tako je kasneje svojo hišo kupila žena Karolina, oba pa poleg omenjenega kasneje še posestvo v zagradu. Vlaganje v nepremičnine je bil njegov način varčevanja za starost. Namreč, področje socialne politike v njegovem času še ni bilo urejeno. Najstarejši področji socialnega zavarovanja sta bolniško in nezgodno zavarovanje. Naša prostorost sta se oblikovala med svetovnima vojnama, kar smo danes že slišali. Bolniško in nezgodno zavarovanje sta bili leta 1920 najprej uvedeni na področju nekdanjega dela monarhije, dve leti kasneje pa še v ostalem delu države. Zakonom o zavarovanju delavcev iz leta 1922 so bile ukinjene okrajne bolniške blagajne, podjetniške in društvene bolniške blagajne, nezgodne zavarovalnice in podobne ustanove, ki so do tedaj izvajale bolniško in nezgodno zavarovanje v Sloveniji. Z omenjenim zakonom so bile vse te ustanove združene v en zavod, v osrednji urad za zavarovanje delavcev s sedežem v Zagrebu, ki je postal nosilec vsega zavarovanja za vso državo. Tudi če pogledamo nazaj, nekaj let nazaj, v Avstro-Ugrski bolniško zavarovanje ni bilo organizirano enotno, predpisani so bili tipi zavarovalnic, to so bile lahko okrajne, obratne, zadružne, interbratovske skladnice in bolniška podporna društva. Takšno je bilo med drugim trgovsko bolniško in podporno društvo v Ljubljani, delovanje katerega je bilo tesno povezano z bolniško blagajno, saj je izvajalo višjo, torej dodatno obliko zavarovanja. Zakonom o zavarovanju delavcev maja 1922 pa je, kot že rečeno, celotna država dobila enotno in za vso državo obvezno zavarovanje delavcev, poleg bolniškega tudi nezgodno. Pokojninsko zavarovanje pa je bilo uvedeno šele leta 1937. Pri pokojninskem zavodu je moral biti zavarovan vsak nameščenec, katerega služba je imela uradniški značaj oziroma je izvrševal pretežno duševna opravila, če je bil star nad 18 let in imel vsaj 1150 letne plače. Pri trgovskem poklicu je med taka dela sodila pisarniška in kontorska služba. V primeru onemoglosti in starosti je zavarovan izgubil onemoglostno rento oziroma pokojnino, v primeru zavarovančeve smrti pa so vdova in otroci dobili vdovsko oziroma otroško rento. Leta 1939 pa se je obvezno zavarovanje po zakonu o pokojninskem zavarovanju nameščencev razširilo še na trgovske sodelavce, pa tudi nekatere druge kategorije. Julija 1940 se je končno začelo izvajati tudi obvezno zavarovanje vseh trgovskih pomočnikov. Franc Strupi starejši je bil med ustanovitelji mestne hranilnice v Celju in tudi njen delničar. Mestna hranilnica je na Graški cesti
najo stanovanje, poleg tega, da ima svojo lastno hišo v soseščini, je tukaj najo stanovanje in še lokal v pritličju, v katerem je uredil pač svojo trgovino. Franz Krupi je bil poleg svojega poslovnega življenja aktiven tudi v številnih stanovskih organizacijah. Bil je na primer odbornik gremija trgovcev v Celju, načelnik in ustanovitelj sklarske obrtne zadruge za Slovenijo v Celju, upravni svetnik celjske posojilnice, odbornik oblastne hranilnice za mariborsko oblast v Celju, navdušen Sokol in nekaj časa tudi član celjskega občinskega sveta. Med drugim je bil tudi sodnik laik pri okrožnem sodišču v Celju, član razsodišča Ljubljanske borze in član gerent mestne hranilnice v Celju, bil pa je tudi odlikovan z redom svetega Save 5. reda. Leta 1930 pa je Franc Krupi starejši do starosti 64 let umrl. Delal je seveda vse do svoje smrti, bil lastnik podjetja, svojega trgovskega podjetja. V času njegove smrti sta sin Franc in hčerka Ana bila še mladoletna. Njun skrbnik je takrat postal drugi celjski trgovec Alojz Drofenik. Oba otroka sta šla po očetovi poti, končala sta državno razredno trgovsko šolo v Ljubljani. Po Strupijevi smrti so njegovo zapuščino delovali žena Karolina in oba otroka. Trgovino, celjsko trgovino na Kralja Petra cesti 16 je sprva vodila žena Karolina. Leta 1936 pa jo je prevzel Franc mlajši. Novo trgovino s steklom in porcelanom je odprl na novi lokaciji na Prešernovi 4. Srednji se je po poroki ženo Julijo leta 1936 vselil v najemniško stanovanje, katerega je prej družina Strupi oddajala v podnajem. Družinsko hišo pa je Marja Karolina izročila šele leta 1947. V materini hiši na Draški cesti, ki ima 3 stanovanja in več lokalov, je Franc Krupi mlajši začel s trgovino z mešanim blagom. Kasneje, kot že rečeno, je najel lokal na Kralja Petra cesti 16, kjer je odprl trgovino s steklom in porcelanom. Registrirana je bila kot trgovina za uvoz in prodajo tečnarskih steklenic in čaš. Še naprej je vodil steklarsko obrt in imel ob tem še steklo brusilstvo. Od leta 1940 tudi dovoljenje za polaganje keramičnih ploščic. Že pred tem je namreč iz Češke uvažal in trgoval s ploščicami. Samo kot zanimivost, leta 1940 je bil celo izvajalec za steklitev nove narodne in univerzitetne knjižnice v Ljubljani. Iz arhivskega gradiva je razvidno, da je Strupi plačeval prispevke za socialno zavarovanje tudi v letih med drugo svetovno vojno. Bil je tudi življenjsko zavarovan pri Adriatische Versicherungsgesellschaft na Dunaju. Imel je dolgoletne probleme z zdravjem, med drugim se je zdravil na kliniki v Innsbrucku, zato je bil med vojno zavarovan pri Meister Krankenkasse des Handwerks v Steiermark v Grazu. Franc Krupi starejši je, kot smo videli, vlagal v nepremičnine, Franc Krupi mlajši v znamke in knjige. Bil je bibliofil in pravi knjižni mol. Med vojno ga nismo izselili, čeprav je bil na listi za izselitev. Leta 1945 so Strupiju odvzeli volilno pravico, a je uspelo dokazati, da niso deloval z Nemci, celo nasprotno. Okrajni narodno-osvobodilni odbor Celje Okolica mu je zahvalil za donacijo v blagu, šlo je za 100 kvadratnih metrov šip, podelil spominsko listino. Julija 1945 je Strupi javni borzi dela prijavil 11 zaposlenih v svojem podjetju. Leto kasneje pa je v Strupijevi trgovini s steklom in porcelanom poleg lastnika delalo le še 5 oseb. Ena administratorka, ena pomočnica, 2 vajenki in en delavec.
stanovanja na Bukčevi, so mu pa leta 1947 vanj naselili družino Albina Dobrotinška, repatrijiranca iz Nemčije. Trgovino so mu leta 1947 nacionalizirali, ostala je samo obrt, ki je delovala v najetem pritličju stanovanjske hiše na Bukčevi. Leto po drugi svetovni vojni, ko je že bilo veljavno socialno zavarovanje, se je bolniška zavarovalna zadruga Slovenije obrnila na samostojne obrtnike, trgovce in ostale, ki niso bili vključeni v obvezno socialno zavarovanje, da pristopijo k zavarovalni zadrugi, saj bodo tako sami kot tudi njihovi družinski člani v primeru bolezni dobili, citiram, takoj po lastni izbiri zdravnika, zdravila, bolnico in tako dalje. V to zavarovanje se vključi tudi transkrupje, ženo Julijano in hčerko Marjeto. Leta 1959 je Strupi prodal svojo delavnico v podjetju Steklarstvo Celje. Tam je postal zaposlen v vodja gospodarskega sektorja oziroma komercialist in obrt mu je mirovala. Leta 1960 je Franc Strupi mlajši zaradi posledic infarkta umrl, star je bil le 49 let. Pokojnine ni dočakal. Hvala za pozornost, to je bil moj kratek prispevek, teč pa v zborniku, če bo.